Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice. Danes sem obiskal vojašnico generala Maistra tukaj v Mariboru. Povod pa je zadnji incident, ki se je zgodil naši vojaški patrulji v okviru mirovne misije v Libanonu, ko so jih obstopili člani domače neprepoznane še zaenkrat milice in jim med drugim odvzeli tudi računalnik iz vojaškega vozila. Zato sem ta trenutek pri gospodu Stotniku Radovanoviču, ki je seveda avtoriteta na tem področju. Gospod Radovanovič, kako komentirate ta zadnji dogodek v Libanonu, katerem so bili tudi vojaki iz Maribora? Dobar dan, najprej da samo eno stvar razjasnimo. Vi ste rekli še neprepoznana milica, čute gre za arabske milice, to so do zob oboroženi ljudje, tako da s tem ni heca. Dobro, in ti so recimo obstopili slovensko patruljo, vzeli računalnik. Ja, po do zdaj zbranih podatkih se je zgodilo točno to, ampak glejte, mi še čakamo na podobno poročilo. Komisija, ki je že določena, se bo takrat sestala, podatke preučila, je naredili rekonstrukcijo dogodka in to je to zaenkrat. Bo tudi sankcije kakšne padle? Glejte, to je stvar vojske, vsak vojak ve, kaj so njegove pravice, kaj so njegove dolžnosti, kaj treba narediti. Mi bomo ukrepali v skladu z našim pravilnikom in to je to. Jaz bi samo vprašal še ta računalnik, naj bi bile tudi občutljive tajne informacije na njem spravljene. Glede, da se nem ponavlja že na prejšnje vprašanje, sem vam tako odgovoril, to je stvar vojske. Ja, pa kaj bi recimo, kako bi pa morali naši vojaki reagirati? Še enkrat se ponavljam, vsak vojak ve, kaj so njegove pravice in kaj so njegove dolžnosti. No, pa naj vas tak vprašam, Stotnik Radovanovič, če bi vi bili v tem avtomobilu včeraj? Bi računalnik še dalje uporabljali. Ja, ti bi uporabljal, ja, ti bi tam uporabljal. No, nižji vodnik Breznik, dajmo se obnašati skladu s pravilnikom, ne? Gospod vodnik Breznik, vidim torej... Nižji vodnik Breznik. Ja, pardon, vi imate kakšne izkušnje, da ste tak skočili? Jaz bi lahko bil kaj hočem, pa mi ni za to te gorna raje metke, tak isti drag, plača tak ista. Ja, jaz vem, kaj sem doli že bil. To pa je tak sama teorija, pa knjige. Veš, kaj ti hočem reči, on bi uporabljal članik, ja, on. Pa kaj ti miš, ko ti taki preletijo, tudi črni. Pa to ni orožja, kjerega nima, pa to ni nič. Se to ni križiče, gospodske šrosmare, bi zelo nekam skril, tam ni nič. Tam pride vun z peska. Ko to ti svisci, razumeš? Tem, da so nabasani z bombami, pištolami, ono, se najveš doje kdo. Kaka milica. Tam imajo trije pastirje, toliko orožja, ko kasarna v Bistrici. Pa nas, kaj si zmešan, ali kaj? Kaj boš to naredil? Jaz da sem v avtu, da me praša, jaz, ko sem tam bil, jaz da sem v avtu, pa sto zdi, da me vstavijo. Ja si dam ruto preklapa, začnem kuj šofera rezat. Pa arabsko govoriti, halelel, pa ga sačem tuči, češ da sem z njimi. Kaj boš samo gledaš, da svoj rit rešiš? Onega natučeš, pa greš peš, kot da nič ni, mislim, greš. Ne najveš, kaj ti bo naredil. Je v avspuk potisnil ono, drugo, kaj boš to? No tak se sigurno ne postopa v takih primerih. A kak se pa postopa, kaj mišlja, sem šel za vojno. Tam stotimi, na njihovem domačem terenu. Kaj si blesal ti, zaradi to tega laptopa prastarega, ko je bila to tak vkradena navigacija gor, ko imamo dol iz parti za potegeno, se tak nijemo. Vredo, no vredo, ja. Pa se tak nijemo, no pa kaj boš ti bi, obrano računalnik ti bi, obrano, ja. Zverečko pokneva, se posarjete vsi v pisarni. Dobro, dragi dami in gospodje, hvala lepa, do naslednje žepo za bite resnice, ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.